nismo se ful poklopili. In jaz dobesedno sem pač sedela na klopi, ne, tudi med malco, med odmori in pač se nisem imela s kom za pogovarjati. Mislim, to je bil tak res najbolj awkward trenutek, ker ne veš, kaj naj sam s sabo, no, vsi so v tistih gručah in tako naprej. In pač sem to potem doma povedala staršem, ne. In pač ja, seveda moji starši ful dobronamerno so pač šli v šolo, ampak so pač malo tukaj kiksnili in so pač rekli razredni učiteljici, ja, če lahko, ne, ona nekako priskrbi, da bi se začeli oni malo bolj z mano družiti in tako naprej. In potem je razredna učiteljica to ful nerodno ven povedala, ne. Ona je prišla v razred, bil je pač odmor in jaz sem bila v razredu in ona pred vsemi, ja, kako se vi obnašate, starši od Sanskriti so se pritožili, da se noben noče z njo družiti. O moj bog. Jaz sem zamislila, jaz bi zdaj pobegnila iz razreda, kaj se bo to zdaj zgodilo. Kdo ne bi. Ja. Ok, in kaj se je pa zgodilo? Ja, pol seveda se je zgodilo se, da so, ja, itak so se še bolj uprli oni temu, ne, valjda jim ni bilo všeč, mislim, zdaj pa jih pritiskajo, da se morajo pa z mano družiti. Jaz sem pa pol začela nekako biti, rekla sem si, no, že kot mali otrok takrat, veš kaj, nekako čutiš v sebi, okej, zdaj pa ali bom tukaj šla v čist, da propadem, pa pač bom miserable, ne, v življenju, ali pa da zdaj nekaj naredim tukaj noter, no. In sem potem začela na tak način, da sem začela si najprej iskati prijatelje izven šole. Kar je pomenilo, da pač na naši ulici, ne vem, kje smo živeli, ko so bili kakšni otroci, da sem z njimi začela kaj stika vzpostavljati. Pa ful sem ugotovila, da mi je bilo lažje se družiti s starejšimi ljudmi, ker so nekako enostavno bili tudi bolj prijazni z mano, bolj so me razumeli, pa itak, ne, več jih je govorilo angleščino. In potem smo se pa doma pol skupaj odločili, da jaz zamenjam šolo, da zamenjam razred, ker s tem razredom se enostavno ne klapam. In sem pol šla v 6. razred, pa v čisto drugo šolo. In v bistvu sem se takrat tudi odločila, no, da nočem biti več nevidna, ne, da nočem biti kar neka roža v kotu, ampak da bom jaz enostavno res se naučila slovensko. To. Da se ne bom več počutila kot neki invalid, da se lahko izražam z ljudmi, da jim lahko odgovarjam, da jih lahko vprašam, kaj hočem. Mislim, da mi je to tudi ful dalo zagon, da sem se res spravila učiti slovenščino. Vse te frustracije, ki sem jih na začetku pač ne, ki so prihajale k meni, kot take stvari, da si v trgovini, pa ti pošljejo starši, da, ne vem, greš kupit sir, se spomnim, in prodajalka ni me razumela in nisem mogla dopovedati, koliko hočem tega sira in neke take banalne situacije, no. In ja, pol sem se ful spravila v to, da sem res se začela učiti slovensko, ampak to je bilo res ono na hard. Jaz sem recimo, vzela sem si kakšne otroške pravljice in sem šla brati stavek po stavek in vsaka beseda, ki jo recimo nisem znala, sem šla iskat v slovar, kaj to pomeni. In potem sem si zalimala tisto besedo na tisti post-it listek, ne, in sem imela tisto sobo v moji sobi steno, polno takih listkov, ne, novih besed. Ja, gledala sem Našo malo kliniko in sem se učila od Naše male klinike tudi slovenščino. Pač, ne, očetova... Najbolj od Vesota, ne? Prosim? Od Vesota si se učila slovenščino. Ja. Pač prav, mislim, ja, spomnim se, ja, ko so kakšne ful take malo čudne stvari povedali noter, malo tudi kakšno asociacijo na kletvico pa to, ne, in jaz nisem vedela. In tako jaz vprašam pač tisto novo babico, torej mamo od pač te nove mame moje, ne, krušno babico, če zdaj temu tako rečem. In jaz mi vprašam, kaj pa to pomeni, ne, zakaj se tako smejijo, ko ji rečejo velepička, ne razumem. In pa ona pač jaz se ni vedela, kaj bi mi prevedla. Ja. Big... Big something, something. Big something, big something.